Zdaj je čas za doživetje v srcu Štajerske med Bočem in Donačko goro, nedaleč od Rogaške Slatine, ki se ponaša 400-letno tradicijo in edinstveno mineralno vodo, ki je danes še posebej pomembna za vaše zdravje. Raziskujmo podeželje, lokalno hrano, neokrnjeno naravo, se prebujemo ob zvoku ptic ter aktivno preživimo počitnice doma v naši Sloveniji. Prisrčno dobrodošli.